Za začetek bi vas nekako prosila, da se skupaj z vami sprehodimo skozi sam projekt priprave in pa tudi obnove samostana in pa kje se je rodila ideja. Ja, to je pravzaprav čudež, da sestre sploh pridejo. Ne? Sestre sem jaz že pred leti vabil, da bi prišle recimo vsaj v našo škofijo, pa takole, pa v župnijo celo. Ne? Ampak takrat so sestre rekli, ja, ne vemo še, mogoče. Ne? No in potem pa seveda se je pojavil naš škof, ki je tudi imel take želje. Pa enkrat sestre povabil in so sestre prišle pogledati, da imamo neko lokacijo. In potem so sestre res prišle to pogledati. Pa za čudo so bile nadušene nad tem in tudi nad idejo, da bi smele priti sem in tukaj seveda biti, pa seveda tukaj živeti, to se pravi moliti, čutiti s temi ljudmi in moliti za naše ljudi. Ne? Tako. No, morda še bi dodal k temu, ko je prvič prišla sestra Katarina, smo se res pripravljali na ta lepi sprejem in potem tako preprosto prišla sem, pa v našo cerkev, vse si ogledali, jaz sem vprašal, če še smem kaj zaigrati na orgle, pa je rekla, dajde, ne, pa sem potem jo zaigral. Vse so pogledali, vse kipe, vse zastave, vse, kar je bilo možno, ne, s takim zanimanjem, kaj je tukaj. No, in potem zelo prisluhnila tudi zgodovini tega našega kraja in te naše cerkve, pa teh ljudi tukaj. In mislim, da je najbolj ganilo sestro takrat, ko je gospod škof omenil, da se je tej cerkvi zgodilo sprava med ljudmi. Ne? Že veliko krat je tukaj bila. Najstarejši zapis, ki jo imamo iz 1267. leta, prav govori o spravi dveh rodbin med seboj, ko so se tukaj spravili. Pazite, spravili so se tako, da nišče ni kaj grdega niti pomislil o drugem. Ne? Potem pa je bila sprava. In res takrat bila sprava, pozneje pa še je bilo več drugih podobnih, bodi se rodbinskih ali pa osebnih ali katašnjega. No in veliko krat tudi takole še sedaj Marija izprosi to milost. No, morda tudi je to bil neki kanček. No, potem pa je bilo zelo zanimiva tudi tako izkušnja, ko je Katarina rekla, ja, bomo prišle, če pridejo tri nove. Ne? No in ker sem pa jaz malo govoril tudi o naši cerkvi, sem velikokrat tudi omenil, nekajkrat sem morda omenil, sem rekel, da tukaj Marija tudi oslišuje prošnje, če res srcem prosimo. Ne? In potem skoraj takole malo, me skoraj ošvrkne, pa rekla, saj ste sami rekli, da bo Marija sprosila. No? To je bilo v torek, ko ste prišla, torej sestra Katarina in še ena sestra za njo. No in potem, pa že v soboto, ko je bila prva sobota, ko imamo mi tukaj romarski shod, pred romarskim shodom, preden sem šel v cerkev, me pokliče sestra Katarina in reče, da se ena že zanimala, da bo vstopila. Ne? In da je to znamenje, da pa res Bog želi, da pridejo sestre v turnišče. Ne? To je tako začetek tega celotnega postopka. No, potem pa so sestre prišle pogledati torej lokacijo, pa ta kraj, jaz sem mislil, da tukaj ne bodo hotele biti, ker verjetno je to tako sredi vasi. Ampak so rekla, da pa bi bile. Potem pa v redu, potem se je pa začela torej postopek, da bi to obnovili, pa takole pripravili te grobe stvari, da bi lahko sestre prišle. Kaj pa je bilo prej na tem mestu, kjer sedaj obnavljate ta samostan in kjer bodo imele sestre tudi svoj vrt, svoje dvorišče? No, ta stavba je stara že 400 let, tista najstarejša, drugače še en prizidek, ki je sicer malo mlajšega izvora. Tukaj je bilo župnišče, koliko vemo, nazaj je bilo to župnišče. Seveda, to je bila tudi pražupnija, je imela veliko ozemlje in tukaj je potem ta stavba bila verjetno tudi vsa zasedena, pa tudi potrebna. Na to po tistem so imele šolske sestre vrtec ali pa tudi sirotišnico, tam še gor takšen napis
malo se vidi. No, po vojni so seveda sestre, šolske sestre izgnali in seveda je to bilo nacionalizirano, notri je potem bila šola, potem razna stanovanja, učiteljo ali pa kakšni pomenejši veljako. No in potem šola je bila vse, mislim, da 20 leti so še uporabljali, saj kot telovadnico pa kot skladišče. Ne. No, ko je pa prišla denacionalizacija, je ta stavba bila precej poškodovana oziroma osiromašena s tem, da je nišče ni obnavljal veliko, ne. In je bilo potrebno obnoviti streho, je potem to gospod, moj predhodnik, gospod Alojz Ratnik, dal streho malo popraviti, no in potem tako nekako stavbo tudi ohranil. Šolske sestre so ob denacionalizaciji potem to stavbo vrnile župniji, kakor je že prej bilo, no sedaj pa bomo dali potem to stavbo v upravljanje sestrem Klarisom. Kako pa je potekala sama gradnja, ki je povezana z obnovo samostana in pa kako poteka še danes? Ja, sama gradnja se je začela najprej z očiščenjem tistega, kar je bilo notri. Kako sem že dejal, je ta stavba sedaj na koncu služila bolj kot skladišče. Vse različno je bilo notri, različne stvari, nekaj je imela župnija, nekaj je imela občina, nekaj še šola in potem je to potrebno bilo najprej vse počistiti, potem vse omete odstraniti, vse velbe osvoboditi tistega, kar je bilo gor. In seveda tudi nekaj zemlje še bilo, notri peska, ki je bilo potrebno izkopati. Pri tem je bilo zelo lepo, ker so prišli tudi mladi pomagati, tudi sestre so bile navdušene, da so prišli mladi še pomagati, pa tudi starejši takole iz različnih župni in smo takole pravzaprav začeli za to pripravo. No to seveda je bilo potrebno stanje poslikati, pa narediti načrt in seveda dobiti gradbeno dovoljenje. Seveda je to pod spomeniškim varstvom in seveda tudi s temi smo se tako pogovarjali, kaj ohraniti, kaj spremeniti, kaj se sme, kaj se ne sme. To je kar zahtevno pa težko delo, ker moraš tehtati pa računati, čas pa teče. Ne? Čas pa teče. No, potem pa je prevzel to mojster gradbeništva Mavčec, ki so pa seveda stavbo najprej utrdili. Tako pa potem naredili zgoraj venec, pa potem pozneje tudi še novo streho, tako da je zdaj vse to tako zelo statično, stabilno. Seveda vmes pa so prihajali tudi ljudje iz vsake župnije za en dan, ki so pa pomagali bolj tole, kaj je ostalo, takšnega pospravljati ali pa razgraditi ali pa kaj prinesti ali kaj takšnega, je pa bilo veliko dela. No in to delo se sedaj počasi zaključuje, takšna groba dela, ne, gradbeno, potem pa bodo še ostala takšna manjša dela, pleskanje in potem še kakšno okno notri dodati, pa takole, pa potem pohištvo in tako dalje. Ne. Kako pa so vest o tem, da bodo v vaši župniji živele med vami sestre Klarise sprejeli verniki župnije Turnišče? Ja, nekateri so zelo veseli, da sestre pridejo, nekateri imajo seveda malo pomisleke, kaj bodo te sestre delale, seveda jih toliko ne poznajo morda in se sprašujejo, kako bo sedaj, če jih ne smejo videti in takšen, recimo, kakšen takšna novica včasih gre okoli, potem pa, ko pa razložimo malo te stvari, pa potem to ljudje malo bolj tudi tako sprejmejo. Ne. Kako bo potekal sam program v četrtek, 28. junija, kaj vse se bo dogajalo v Turnišču? 28. junija bo blagoslov te stavbe, ki še seveda ne bo popolnoma končana, ker je to kar ogromna reč, ampak tudi potrebno je še veliko postoriti, pa sestre bodo potem še to počasi tudi uredile, toliko pa je, da je stavba statično usposobljena, tudi streha je nova, kanalizacija in otok in vse te stvari so že postavljene, tudi elektrika je že skoraj tako končana. Tako da začelo se bo ob 17. uri bo blagoslov, najprej bo blagoslov, potem pa bo sveta maša, kar v tej stavbi, tako, kakor je to predvideno.
notri v kapeli. Ne, je pa tako samostalno zelo zanimivo, da se ta kapela lahko razširi za ljudi, da lahko več ljudi tudi notri pride. Sestre pa imajo svojo kapelo zraven te kapele, samo na drugi strani ograje. Bodo sestre spremljale potem vedno tudi sveto mašo daritev. Torej maša bo, potem pa še točno ne vem, kako bo naprej program, moram še malo se dogovoriti, oziroma se še bomo dogovorili, ker je še vse v osnutku. Tako velikokrat govorimo o tem, da je Pomurje, Prekmurje žitnica duhovnih poklicev. Pa tukaj vprašanje, ali morda veste, koliko Prekmurk je sedaj v redu klaris in pa morda tudi kakšno vabilo? No, jaz mislim, da je ena iz Prekmurja, saj izvira iz Prekmurja. Zdaj, če še katera, tisto zdaj točno ne bi vedel. Sveda naša škofija, če bi tako lepo vedel, je imela preteklost res veliko duhovnih poklicev, tudi redovnih poklicev. Ne. Naša župnija tudi ima še nekaj živih redovnic, ne, 200 v Gracu, potem pa v Ljubljani, pa v, še na nekem mestu, da ne bom vseh omenjal, ker potem kako si gorno izpustim. Tako nekaj imamo še teh redovnic, pa tudi duhovnikov še imamo. Je seveda malo zdaj v zadnjih letih bolj suša, ampak verjetno bo pa tudi kaj novega. Ne? Da bo se kdo odločil ali pa kakšno odločila, tudi stopiti, morda tudi tam samostan sester Klaris. Tako pa za konec še to vprašanje, kaj vam osebno pomeni, da smete biti ravno v tem času župnik župnije Turnišče, ko ta župnija in pa celotna škofija Murska Sobota dobiva nov samostan, kateremu že zdaj škof Peter Štumf rad pravi, da bo to duhovna ambulanta. No, jaz mislim, da je to čudež Božje ljubezne za nas, pa tudi za našo župnijo, pa našo škofijo. Seveda, sam pri tem nimam kaj veliko vpliva, da je do tega prišlo. Jaz mislim, da je to Božji dar. Božje darove pa prejemamo vsi. Zdaj, glih, da sem jaz tukaj, ne vem, če ima to kakšen poseben pomen, verjetno nima, ampak vesel sem, da sestre pridejo. Tudi, če je prišla v drugo župnijo, bi tudi bil vesel, pa če bodo v naši, še toliko bolj. Gospod Brez, najlepša hvala za čas, ki ste si ga vzeli za nas in pa hvala za vse povedano. Hvala lepa. Pred mikrofonom prav lepo pozdravljam murskosoboškega škofa, dr. Petra Štumfa, pozdravljeni. Bog dej. Tako, sestre Klarise so v Turnišču. Kaj preveva vaše srce ta trenutek? Neizmjerna radost, čudenje in gotovost, čudeži se še dogajajo. Pred letom dni ni bilo mogoče misliti o čem takem, vendar zgodilo se je z veliko Božjega blagoslova, dobre volje in dela pridnih ljudi. So danes sestre tu in to nas res veseli, kajti na tak način je škofija pod posebnim Božjim varstvom. Marsikdo mi je dejal, ker imaš sestre Klarise, vedi, da je škofija v varnih rokah Jezusa Kristusa in škofijo imaš rešeno. Velikokrat ste že v pripravah na blagoslov samostana, potem odprtje in pa tudi v vašem pismu, pa tudi danes ste velikokrat rekli, da bo to duhovna ambulanta. Kaj ste mislite? Glejte, smo v času, ko nas marsikaj težim, tudi rani. Že sam podatek, ki mi ga je dal pred nekaj meseci en sodnik, da imamo Slovenci 1 milijon tožb. Pomeni, da je vsak drugi Slovenec na sodišču. Se lahko predstavljate, koliko negativnega je med ljudmi. Potem tudi ogromno izvenzakonski skupnosti. Potem se več je nekrščenih otrok. Potem vse manj ljudi hodi tudi k sveti maši in malo je med nami te osebne vere, vedno več pa seveda stisk, trpljenja in žalosti. In na ta na povabilo papeža Benedikta XVI, da bi tudi v Sloveniji po škofijah imeli
središča vednega češčenja najsvetejšega, sem se odzval na tak način, da sem poklical sem klerise z najpomembnejšim poslanstvom, da so varuhinje najsvetejšega oltarnega zakramenta, torej Jezusa, ki bo izpostavljen 24 ur za ljudi iz sveta, torej od zunaj bodo prihajali ljudje molit, se priporočati, se spreobračati in pa doživljati notranje spremembe in krati tudi ozdravitve. Vsebi in drugim želim, da bi vzklikali, pozno sem te vzljubil, lepoto mojo pozno. In da bi na tak način res doživeli Jezusa kot živega, osebnega v našem življenju, ko bomo tukaj v kapeli sester Klaris. In ves ta proces ni nič drugega kot ozdravljanje. In zaradi tega imenujem to kapelo duhovno ambulanto naše škofije. Najprej moram to povedati iz preroka Joela, kjer je rečeno, starči bodo sanje imeli. Danes, 28. junija 2012, so se moje sanje uresničile. Zgodil se je čudež, kako rečemo, beremo v psalmih. Naš Bog je Bog, ki dela čudeže. Nikoli se ne bi mislil. Bilo je namreč pred 68 leti, ko sem tukaj, kjer sedaj stojim ali sedim, v podružnici Cerkve svetega Antona Padovanskega v Turnišču. Tukaj je poleg staro župnišče, kjer so stanovale častite sestre, šolske sestre brezmadežne, device Marije. In takrat pred 68 leti, ko so razpuščali samostane in redovne hiše, je prišla vrsta tudi na šolske sestre tukaj v Turnišču. Zadnji dan, ko so bili tukaj, sem imel mašo tukaj v tej cerkvi podružnice Turniške svetega Antona Padovanskega in takrat je bila ravno Božja beseda določena za tisti dan, ki se takole glasi, pravi. Z potrpljenjem in z veseljem ste prenesli rapina, to se pravi, v latinščini sem takrat maševal, uplenitev, ste prenesli uplavitev imetja in čaka vas v nebesih nemiljivo imetje. Imejte zaupanje. To je bilo takrat iz pisma Hebrejcev, 10. poglavje, 34. vrstica. Z veseljem ste prinesli uplenitev svojega premoženja. No in danes, takrat sem ugasnil večno luč, ker sem zaužil zadnje hostije posvečene v tabernaklu, tukaj v tej cerkvi, v kateri sedaj to govorim. In danes, po tolikih letih, po 68 letih, sem spet prižgal tukaj lučko in sicer v kapeli častite sestre Klaris, ki je tukaj poleg združena z tem starom župniščem, ki so ga prenovili v samostan častite sestre Klaris. In danes sem prižgal spet to večno luč, ki naj gori v še naprej tako. Samo kaj preveva danes vaše srce, ko so prišle v Prekmurje sestre Klarise? Za mene je to en velik dan, velik dogodek, velika sreča, da sem tudi bila, da sem mogla, da mi naša sestra, ki je želela sem priti, sestra Elizabeta Petek omogočila, da so mi dve prišle, da sem bila na tej slovesnosti. To bo moje strajno spomino, veličastno, nekaj čudovitega. Sem pa tudi vesela, da so sestre Klarice sem prišle, ta naš domači kraj.